pa, družba moja, je pa napočo čas za en zelo, zelo čustven moment. Za en zelo, zelo emotiven moment, predno ga bo režija zavrtela, moram povedati pred zgodbo, ne, ker sem zraven dodal še nekaj. Saša, pazi zdaj to, da mi sem zdaj prav zgovoril, ne, Saša Šišgorič, torej Saša Šišgorič je punca, ki obožuje pse. Torej, punca, ki pomaga psom, punca, ki se bori za pse, punca, ki tudi rešuje pse in punca, ki ni vseeno, da so mnogi psi brez doma, da se znajdejo na ulici, na cesti, da se z njimi grdo ravna in tako naprej. In ta Saša je meni 2 dni nazaj, sva bila na vezi, poslala ta video v predogled, da bi jaz ocenil, če je pač primeren za našo vdajo, ne. In ko jaz to pogledam, ljudje božji, meni so se usule solze z oči, jaz sem bil čist solzen in ganjen, ker psi, to je moja šibka točka, tukaj se me dotaknejo vse usode, vse stvari, tu ne morem, da ne bi bil ganjen, no, pač takšen sem, ne morem pomagati, se vidite, kak sem na svojega puja nor, ne. No in temu videu, kjer boste videli, kako je Saša na ulici našla enega psa, mislim, se ni čudno, ste s cel objokam bil, sem jaz dodal zraven še to svojo reakcijo, ki je bila strašno iskrena, ker tak dober glumac, ne, da bi pa to zaigral, pa niti jaz nisem, ne. Tako da, Saša, moja draga, če ti tole gledaš, jaz se ti izjemno zahvaljujem za delo, ki ga počneš, te izjemno cenim, ker si čudovito dekle, lahko bi počela marsikaj drugega v prostem času, pa dejansko počneš res eno humano in čudovito stvar. Sem pa na tebe jezen, Saša, da si me spravila v solze, ne, ker glej, to pa le, moški pa ne jočemo, ne, razen pri tvojih videih ponovem, ne. Tako da, gledalci moji dragi, kdor ne bo ob tem posnetku solzen, z njim ni nekaj v redu, ne. Brez zamere, ampak to je dejstvo. Režija, prosim. Zdaj, fakt, Saša, poglej. Jebi se s tem videom, pizda, to ni za mene, kurba, to ni za mene. Ja, bože moj. Viš, zato jaz ne smem imeti psov. Ja, lahko zavrtiva tudi ta video.
Tudi mislim, da voda je dobra volja, bi po mojem bil čisto ok, ampak bomo drugič naredila. Ja, pujko, kaj bi se vzeli, že čakaj, da Saši povem, no. Jezus Marija. To je bilo pa totalno nenapovedano. In čaki, do glavnem, da bomo naredila tudi to. Puh, vsem sem vredno, vsem sem vredno, to so solze sreče, je, to so solze sreče, ja. Jo, gledalci moji dragi, zdaj bi mogel posnet, kak bi bil solzen ob tem, ko sem bil solzen, ne. Ali se staram, ali prihajam v takšna leta, da bom rekel, preveč čustev pokažem, ampak mislim res pri psih, to je, o moj bog. No in potem ste videli mojega pujkota, to nisem hotel prej povedati, kak je on prišel in na mene skočil, mi lizo te solzice, ki je mislil, da je kaj z mano narobe, v glavnem, le, jao, jao, jao.